Ja, ti mediji res niso več novi. Ne vem, kako spremljate zdaj v področju interneta, mislim, da ravno zdaj v tem času preznujemo 200-letnico interneta, kot ga sedaj poznamo. Sicer te tehnologije so bile razvite že prej. Hkrati pa to tudi novo področje, tudi z vidika politične participacije, kajte v e-participaciji se na politični ravni, v kateri Evropske unije te debate tečejo od leta 2002. Tako to, kar bo zdaj videli na nek način, so relativno še nove zadeve. Tudi v Sloveniji smo kot prva in do zdaj edina nevladna organizacija, ki se ukvarja s področjem e-participacije, pa je demokracija, na nek način še oremo to področje, pa dobivamo prve izkušnje. Pa zdaj vidim, da ste že bili mečkan, da ste že polni teh informacij, teh prejšnjih dveh predstavitev, pa imam mogoče ene dva vprašanja za vas. Zanima me, koliko ste vi kaj preko spleta, bi rekel, politično aktivni? Pa me zanima, če že kdo podpisal kakšno peticijo spletno, ko je bila vezana na neko javni problem, javno tematiko. Recimo, zdaj ena zanimiva peticija, vezana na podnebne spremembe pa procesa Kopenhagna. Recimo, aha, ena roka, dve, tri. Ok, gremo mečka naprej. Ste že daj pisali elektronsko pošto, ne vem, svojemu županu ali pa poslancu v Evropskem parlamentu ali pa državnem zboru. Aha, se že zmanjšuje. Dobro. Ste že kdaj glasovali preko spleta na elektronskih volitvah? Niste. Ta bo pa težka, ker še ne morate v Sloveniji tega početi, ne? Ne, v Sloveniji še nijemo elektronskih. Ja, sam kot slovenska državljanka, ne. Če bi bila iz Estonije, bi bila lahko, to je pa res. Tudi, to, kar sem zdaj naštel, so neka orodja, ki sem reče orodje elektronske participacije, vezana so pa na uporabo interneta v političnem prostoru. Mi zdaj seveda tehnologija interneta je že del našega sedanjega življenja. S pomočjo interneta iščemo informacije, nakupujemo, izvajamo bančne transakcije, poslujemo za državno upravo. Dostkrat se pa ne zavedamo, da je pa tehnologija interneta tudi interaktivno orodje, ki lahko krepi demokratično participacijo. Prej smo govorili o spletnih forumih, peticijah in tako dalje. In jaz sem danes, ko sem malo zmišljal, hvala Sebastjanu za to povabilo, ne vem, če je še tukaj, na to predstavitev sem razmišljal, kako naj predstavim nekaj, kar je že relativno del našega sedanjega življenja, hkrati pa relativno novo v smislu političnega izkustva. In bi mogoče začel najprej z izgradnjo enega, rekel, konceptualnega aparata in bi najprej predstavil, kaj sploh je e-demokracija in kaj je e-participacija, ne mogoče toliko z izkustva, pa mogoče z nekih terminologij. Zdaj, ko govorimo o e-demokraciji, naprimer začel z e-demokracijo, ta krovni pojem. E-demokracija v osnovi pomeni uporabo tehnologije spleta, informacijsko-komunikacijskih tehnologij za krepitev državljanske participacije. Zdaj pač, glede na obliko politične demokracije, ki stoji v zadju, imamo pa dva velika sklopa v okviru e-demokracije. Eno so e-glasovanje, kar smo se zdaj na koncu pogovarjali, eno je drugo področje, pa področje e-participacije. Zdaj, e-glasovanje ima dve podpodročji, to so e-volitve pa e-referendumi. Tudi, ko govorimo o e-demokraciji, so e-volitve taka najbolj, bi rekel, zanima tema za javnost pa za medije, o tem se tudi dostkrat pogovarjamo. Zdaj, e-volitve so vezane na izbor političnih predstavnikov s pomočjo interneta. Zdaj, na svetu imamo zdaj samo eden uspešen primer e-volitve, to so estonske, ki so jih že ponovili trikrat. Zadnje so bile e-volitve vezane na predčasno glasovanje na izbor estonskih predstavnikov v Evropskem parlamentu. Potem drugo to podpolje je e-referendum. Tukaj je najmočnejša Švica, zaradi pač njihovega, bi rekel, te referendumske demokracije. Oni tudi najbolj tehnično so tukaj najbolj napredni. Če gremo v to drugo področje, področje e-participacije, s katerim se pomina inštitut za elektronsko participacijo, ukvarjamo, so pa orodje, ki so vezana pa na model participativne in pa tudi posvetovalne demokracije. Tukaj je ta cel, bi rekel, nabor orodij od elektronskih vprašalnikov, spletnih anket, spletnih forumov, bom pokazal potem en primer, uspešen primer, in drugih interaktivnih orodij, ki so namenjene temu, da lahko državljani, zainteresirana javnost, vstopa v odločevalske procese med volitvami. Ni samo to, ko smo gotovili aktivnem državljanstvu, ni samo to, da gremo na volitve, pa da imamo tudi možnost sodelovanja med, bi rekel, temi volitvami. Zdaj, ena stvar, ki se predvsem strani vlade Republike Slovenije meša z e-demokracijo, so odnosi z javnostmi. Tudi mi smo to možnost in bom probil narediti neko razmito med politično participacijo pa odnosi z javnostmi. Na konkretnem primeru, ki smo ga imeli nevladne organizacije v času predsedovanja, vedno veste, da je bil konzorcij nevladnih organizacij, ki ga je vodil
Zavod Center za informiranje, sodelovanje in razvoj nevladnih organizacij, nosilec projekta portala predsedovanje.si, ki je bil namenjen vključevanju nevladnih organizacij v obdobje slovenskega predsedovanja Evropske unije. In seveda, da bi pač na nek način formalizirali to vključevanje, je bil tudi podpisan dogovor med vlado Republike Slovenije in pa nevladnimi organizacijami, ki ga pa podpisal pa UKOM, ne? Urad vlade za komuniciranje, ki je pa v osnovi PR institucija vlade. Ne? In seveda ta UKOM bil potem umestni člen med ministrstvi in pa med nevladnimi organizacijami, ki so želeli participirati na določenih političnih prioritetah. Ne? To je recimo ta problem, kjer se ti odnosi javnosti na nek način umešujejo noter, ne? V to področje politične participacije. Še ena stvar, ki je treba razmejiti, to je pa druga razmejitev, sem tudi zaključujem ta prvi konceptualni del, je pa razmerje med e-participacijo pa e-upravo. In bom to kar predstavil na temole primeru. V bistvu imamo eno srečo, da že rekel neka ta zavest e-participacije tako napredovala tudi na globalni ravni, da imamo že indeks Združenih narodov. Ne? Ki meri, kako posamezne države po svetu, tukaj gre predvsem za vlade, spetne strani ministrstva, državne uprave, kako so te spetne strani nek način odprte za sodelovanje državljanov in pa javnosti. In tukaj vidite, da po tem indeksu Slovenija pade, ne, od leta 2003, da smo na 55. mesto, v primerjavi z drugimi državami članicami smo pa na 15. mesto. Ne. To so vse slabi rezultati, tudi v luči tega, da je vlada Republike Slovenije v strategiji razvoja e-uprave zapisala, da bo država Slovenija do leta 2010 med 10 najbolj razvitimi e-demokracijami na svetu. Ne. Zato tudi razumem vse te stvari, ki se zdaj dogajajo v zvezi z vzpostavljanjem civilnega dialoga, da je vlada zelo zainteresirana, kajti to bo tudi pomogoče, da se bo ti indeksi dvignil. Po drugi strani imate pa zanimiv pa rating pa e-uprave. Ne. Slovenija je relativno dobra na področju e-uprave, v smislu vzpostavljanja teh storitev za državljane. Kar je mogoče interpretirati s tem, zdaj grem pa nazaj na politično participacijo, da se izvršne veje oblasti, ne, v kontekstu kapitalistične države ne legitimirajo več z povečevanjem demokratične participacije, ampak s povečevanjem akumulacije kapitala. Ne. Če gledate recimo, kaj so ključne teme predvolitnih kampanj, gospodarstvo, socialni zdevek in tako naprej, zdaj, da tista politična oblast, ki nek način zgenerira oziroma omogoča gospodarski razvoj, največjo stopnjo socialne varnosti, je legitimna. Ne glede na to, koliko je tiste, bi rekel, udeležbe na volitvah. Ne. A je kdo v Sloveniji vprašal, kako legitimni so evropski poslanci, ki so bili izvoljeni ob 26% volilni udeležbi. Pa če to razdelimo na teh 7, oziroma zdaj omeli 8, dobite delež volilnih glasov, ki so nek način nepomembni. Ne. Koga ti evropski poslanci dejansko predstavlja. Zato želim mogoče z tega vidika povedati, kakšno je to razmerje z nami izvršno pa vejo oblasti, ki je tudi pomembno z vidika nadaljnega razvoja participacije Slovenije. Dobro, s tem bi zaključil ta mečkom bolj teoretski del in bi šel na konkreten primer, ki ga zdaj v zadnjem dobu izvajamo Inštituta za elektronsko participacijo, tudi v sodelovanju z drugimi nevladnimi organizacijami, v sodelovanju z informacijsko pisanje Evropskega parlamenta za Slovenijo in z evropskimi poslanci, ki so zainteresirani za odpiranje debat in pa posvetovanj na različne evropske teme. Tole je spletni forum Evropske volitve, ki smo ga vzpostavili in pa moderirali v času informacijske kampanje za volitve v Evropski parlament. Namenjen je bil pa odpreti nek, bi rekel, javni spletni prostor, kjer je možno debatirati na nek moderiran način, na nek demokratičen odprt način v različnih vidikih evropskih volitev. Ne. Tu imate neke teme gor, zakaj iti na evropske volitve, zakaj ne iti, kaj so tiste ključne pričakovanja, ki jih imajo uporabniki foruma do tem, ki naj bi bile na agendi Evropskega parlamenta v naslednjem letu. In ta forum je bil zelo dobro obiskan, v 3 mesecih ga je obiskalo več kot 10 tisoč posameznih uporabnikov interneta, objavljenih je bilo več kot 300 sporočil. Je pa tudi pomembno to, za sedanji razvoj informacijske družbe v Sloveniji, tudi to, da so spletne forme, spravi spletne forme, vezani na dogodke v živo. Ne? Ti dogodki so bili konkretno vezani na serijo državljanskih forumov, ki jih je organiziral CNVOS in smo tudi potem s pomočjo teh dogodkov organizirali neposredne video prenose tega foruma in hkrati imeli odprte spletne klepetalnice, da je šlo to živo debat in preko te klepetalnice bilo možno direktno naslavljati vprašanja kandidatov na evropskih.